Tako da na oder vabim Boštjana Eržena, idejnega vodjo in ustanovitelja yourupradio.com. Izvoli. Zdravo. Ja sem jaz tu vsedel, če se Marko pre tako razkomotil, ker sem že prej o tem razmišljal, če bi se. En lep pozdrav vsem skupaj, ki ste danes tukaj. Zanimivo, zgleda malo, imam jaz tudi tremo, zgleda. Pa kao en vic za začetek, ker sem ga slišal enega res dobrega prejšnji teden, pa pa še zdaj direkt v toj trenutek. Koliko je težki polarni medved? Med nami. Lepa. No, naj se predstavim torej še enkrat, Boštjan Eržen mi je ime. Če vam želim razložiti, kaj je Europe Radio, pa če imate slučajno sliko, bi prosil, edino sliko, ki jo imam danes zraven, je začetna spletna stran naša. In upam, da se bo prikazala zadaj. Skratka, če vam je hotel razložiti, kaj je naš projekt je, zakaj se gre, odkot je prišla ideja, bi vam v bistvu mogel razložiti celotno štorijo predhodnih dogodkov, ki so pripeljali do tega, da smo začeli delati in da smo začeli ustvarjati ta spletni radio. Spletni radio je v bistvu prišel iz hobijev naših, ki smo jih počeli predtem. Sam sem že v bistvu cel live v glasbi, dost bolj ko v šoli. V srednji šoli sem začel DJ-ati, pa sem začel rolati okrog drum and bass, breakbeat, take bolj underground zvrsti, ker sem bil bolj v taki družbi tudi in me je pač to vedno nekako pritegnilo, ta način izražanja, sploh starejših, podobne mislečih otrok, kot so bili jaz, kot sem bil jaz. In v bistvu me je pot ponesla na nek način po srednji šoli na Radio Marš. Vmes v srednji šoli sem igral tudi poleg tega, da sem se ukvarjal z elektronsko glasbo, sem igral bobne v večjih različnih bendih. Bobne sem nekako vzljubil preko drum and bassa zaradi ritmov in pač hotel probati. Na ta način sem v bistvu šel skozi različne žanre, subkulturne žanre v tem smislu in jih spoznal tudi ljudi, ki kreirajo to kulturo. Spoznal sem tudi takrat, ko sem igral bobne Markota. Če se me še spomnim, je dejansko učil na nekaj teh njegovih bobnarskih delavnicah v MC-u takrat, ki so bile verjetno tudi del njegovega začetka. Ko sem začel na Radio Marš delati, to je se zgodilo med leti 2006 in 2009, jaz vam ne bom razlagal dosti o tem, kaj je naš projekt, zaradi tega, ker naš projekt še ne obstaja in ga komaj zbiramo skupaj posamezne elemente, ki jih rabimo in v tem trenutku imamo vse, razen seveda uploada in pa finančnih sredstev, da bi lahko začeli dejansko rentati prostor malo večji in začeti na enem večjem nivoju z temi oddajami. Po letih 2006 in 2009, ko sem jaz bil na Radio Marš, smo skupina sedmih kolegov, vodili eno humoristično oddajo, ki je šla live vsako nedeljo od 8. do 9. zvečer. Ko sem prišel na tisti radio, torej na Radio Marš, je bil v podobnem kavbojskem stanju, kot je zdaj. Kar je bilo po nek način zelo super vzdušje, ker je na nek način to bil prostor oziroma neke vrste inkubator za vse mlade, ki imajo željo, pa nimajo opreme, pa nimajo prostora, pa lahko prijajo tam in poleg vsega tega nimajo niti pravega nadzora, ki bi jih omejeval pa jim postavila pravila, kaj lahko, kaj ne smejo, kdaj so lahko tam in podobno. Kar pomeni, da je v bistvu to bil en perfekten prostor, kjer so se lahko razvijali zelo, zelo veliki talenti in ljudje, ki za sebe smatrali, da imajo kaj za pokazati pa za probati, so lahko tam dejansko eksperimentirali in naredili kup slabih stvari, zato so lahko naredili potem kup dobrih stvari. Tu od tot izvira tudi moja čustvena navezanost na moj projekt oziroma na naš projekt, za katerega trdim, da bi si vsak od nas, ki smo na tem projektu, morali trditi, da je to moj projekt oziroma torej vsakega posameznika, ki sodeluje. Komaj, ko se ekipa počuti tako, da je to njihovo, torej da so njihove ideje inkorporirane in v koncept in v idejo in v to, kaj se oni sami smatrajo, da imajo za dopolniti projektu, komaj takrat to postane motivacija za nadaljne delo. Motivacija nikakor ne more biti denar. Vse, kaj boste delali zaradi keša, boste naredili slabo in naspol in na koncu bo to večja polomija, kot pa je bila keš, pa boste zapravili. Zakaj to govorim? Zaradi tega, ker skozi pot mojo na medijih, skozi pot čez vse medije v Mariboru, na to čez Slovenijo, pa potem zdaj tudi malo v tujini, sem se sprehodil,
kot mlad pobič, pa kot družabnik bolj, kot da sem sodeloval v teh medijih, na nekaterih sem tudi delal, med drugim, da sploh niso vedeli, da vmes delam tudi na Radio Marš. In sem ugotovil vse svinarije, ki se govorijo, delajo, pa so za kulisje tega dejanskega biznisa, ki je. To mi je malo spremenilo pogled ne samo na medije, ampak tudi na družbo, pa tudi na to, kak mi dojemamo to družbo. Zato bom danes več stvari povedal, ki mislim, da bi mogla biti povedane za to, za vse tiste, ki hočete štartati kakikoli projekt v lifeu, pa imate ideje, pa pišete koncepte, pa se trujete, ker verjamem, da vsi, ki ste danes tukaj, ste prišli z razlogom, ker že mogoče deloma to razumete, kaj tu danes govorimo vsi. Dejstvo je, da v bistvu naša zgodba na Radio Marš se je končala na zelo krut, neprijazen način, tak približno, ko funkcionirajo stvari povsod v tem trenutku. Končala se oddaje v bistvu zaradi menjave vodstva. Vodstvo je bilo zelo, zelo nestabilno takrat, kot je približno vsa vodstva, ki delujejo na nekem ali državnem nivoju in večina tudi privatni nivoju, kjer so lastniki ali pa vodstvo nikoli niso bili del ustvarjanja tistega podjetja in so tisti ljudje, ki so to ustvarili že bog ve kje druge na drugih projektih. Radio Marš se zelo spremenil po letu 2010, zaradi tega, ker se je zamenjalo vodstva in s takratnim izkoriščanjem tistega edinega kapitala, ki ga je dobival Radio Marš, v bistvu se je spremenilo ne samo stanje finančno, ampak tudi stanje duhovno ali pa prijateljsko, ki je vladalo tam. S tem, da so eni avtori, ki so tam dolga, dolga leta ustvarjali zastojn, zaradi tega, ker jim je to prinašalo pač druge koristi, ker so si mogoče tudi znali sami poskrbeti, zato da je njihova oddaja bila poslušana, pa so odraščali tam, delali kup drugih projektov, tudi solo projektov, ki so jih potem v bistvu so dobili ta feedback nazaj, ki so ga oni dejansko dali na radio. Ko se je to obrnilo, so torej nekaj ljudi je kar samih prosto odšlo, mi nismo odšli, ker nismo imeli kam iti, veliko umetnikov, takrat je bilo stanje tako, da so se oddaje same vzpostavljale popovdne, ker je dejansko bila taka pomankanje programa in smo takrat vzpostavili poleg Smakci in prijatelji, humoristične oddaje, ki smo mi imeli, so tam bili še takrat Tekoči kruz z hip-hop bazo, Total Fusion, ki so imeli breakbeat pa funk, City Hlapci so imeli, Metalogenetika je bila, ki jo je vodil ta pevec od Weaselov, zdaj v tem trenutku. Skratka, vsi ljudje, ki so tam takrat delali oddaje v tistem obdobju, so po teh dveh letih, zdaj, ki sta minile, dejansko prišli in dosegli vse cilje, ki so si jih sami potem zastali. Glasbeniki so se obrnili na oder, so šli ustvarjati in so danes dejansko po dveh letih živijo od tega, pa zdaj slabo ali dobro, in tak vsi slabo živijo. Ne? Zdaj tudi, če slabo živiš od muzike, se še vedno boljše živi to, kot pa naprej z garan domov iz službe, pa si delal nekaj, kaj ti itak ne ustreza. Naslednji dan pa treba se spočiti zaradi tega, ker bo treba naslednji dan spet. Ne? In v tem kolapsu lahko opazite, da itak sami potem, ko enkrat padete v to rutino, ne boste nikoli več ustvarili ničesar, ker bo treba vedno poskrbeti za to, da boste imeli za kruh konc meseca in zato boste vedno imeli samo za kruh konc meseca. Torej to, kaj si boste zadali, boste itak dosegli, to se ne bati. Po tistem, ko smo mi odšli iz Radia Marš, kakorkoli se to že končalo, sem se jaz odločil takrat, da na mesto, da bi se obrnil na oder, pa šel neki stand-up delati, ki je takrat v Sloveniji tudi ni nekaj preč predstavljal, neke vizije pa neke... Meni še po pravici še danes slovenski stand-up je porazen pred tem, kaj se v Hollywoodu dogaja, pa vsi gledate hollywoodske filme, pa bi verjetno lahko nekaj takega podobnega, kdo proba narediti. Tudi, kaj se tiče produkcije. Ne. Zdaj, mladi delajo tako produkcijo, koja slovenska filmska industrija ne premore za fotoaparati. Ne. Video spoti, skate movie, board movie prihaja ven na svetovnem nivoju, medtem ko na nacionalki pa na privat televizijah gledamo reklame, ki so slabe. Kar tu je recimo prvi primer v medijih, kjer lahko vidite, da je kapital važen. Če so reklame slabe, ki prodajajo produkt, pol se vprašate, kdo je to te reklame delal. Tisti, ko je naročil reklamo za produkt ali tisti, ki dela reklame. Kar pomeni, da tudi na koncu, če se boste fokusirali v to, da radi snemate, pa radi delate neke video posnetke, pa radi delate nekaj zanimivega, boste to delali po naročilu za nekoga drugega, ki nja pojma, kaj naroča, ampak boste mogli narediti, če boste hoteli kontinesta da vidi kruh. Kar pomeni, ta začaran krog, v katerem se vrtimo samo zaradi tega, ker Prvo imamo vsi skupaj tukaj napačno mnenje o tem, kako svet funkcionira. Skupaj z mano vred, upam, da nisi nekoga, žal, jaz tudi spoznavam, kako je svet, kak je.
Nažalostno je, da ga nisem spoznal na faksu, da ga nisem spoznal doma pri starših, da ga nisem spoznal pri med frendi, mogoče bolj med frendi, kot pa celo od starejših vrstnikov. Ampak z izkušnjami, z napakami, z opazovanjem osebnosti okrog sebe in ko enkrat skapiraš, da smo 25 let stari in da smo se kao razvili v to, kar smo se razvili, opaziš, da so v bistvu odrasli samo starejši vaši frendi in dokot so se zdaj razvili, pa če zdaj gre v službo, bo razvili še eno specifično stvar, ki jo dela v službi do konca. Oziroma, bojo do konca bojo razvili tak po 3 letih, ne, ker ljudje smo dosti bolj sposobni, ko pa da delamo eno stvar v lifeu cel cajt. In pol lepo sedimo na svoj riti in pravimo, kak smo mi itak dosegli. Ne. Meni so pravili, da bom priden, če bom končal faks, pa se zaposlil. Dan danes mi je to največja grožnja v lifeu. To je plan B. Če mi ne uspe. Torej, iz tega razloga sem začel delati spletni radio, v katerem sem videl na nek način takrat odrešitev tega, da vzpostavimo svoj medij, pa 10 oddaj, ki so bile za moj pojem na profesionalnem nivoju, vzpostavimo ponovno. Od takrat pa do danes so te oddaje, ki sem jih predvidel, teh 10 oddaj, so si sami ustvarili brez medija vsak svojo publiko, tak, da recimo karkoli objavijo, gori ima v prvem dnevu 5 čukov ogledal na Facebooku ali pa na YouTubeu ali pa kjerkoli pač to uploada, kar pomeni, da ima itak večjo publiko za sabo kot celi RTS v tem trenutku, ki ima pa 5 milijonov vredno opremo pa kup dolgov in ne vejo, kaj ne naredijo, da bodo dobili publiko, ker ni vsebin. Tako da, kaj se tega tiče, sem se vrgo prvo, kot prvo sem se vrgo v to zaradi tega, ker sem samo ustvarjalec, pa ker sem tisto oddajal vzljubo pa videl v njej nekaj drugega, kot pa v službi, pa zdelo se mi je tudi nekaj, kar bi lahko dejansko vodilo v kup drugih projektov, ki me zanima. V osnovi sem bobnar, DJ, pa producent filmov, muzike, ob tega obožujem tudi umetnost, crtam, grafitam, delam na platno. Vse, v kolikor mi še to čas dopušča, v tem trenutku sem vse te stvari usmeril v projekt in se izražam na projektu na ta način, torej delam in design, in film, in zvok in skupaj hojimo na festivale, kot so Punk Rock Holiday, Metal Camp, take zadeve in tam od organizatora dobimo priložnost snemati, ne vem, lansko leto smo snemali iz 7 kadrov No Facts, Bad Religion, Strong Out, na v bistvu top Punk Rock Holiday ever in prije zdaj. Če zadnji mesec prijel film ven za letos, tada upam, da si ga te pogledali. V glavnem, kar se tega tiče, smo začeli delati spletni radio, ampak ne samo z namenom tega, da ga naredimo spletni radio, pa da se rešimo sami sebe iz te agonije, pa da probamo nekako preživeti, tako kot vsak za sebe mora, ampak da naredimo še nekaj za skupno dobro, ker smatram, da še nekaj sem spoznal, smatram, da ljudje, ki se kreativno izražajo, torej največji friki v družbi, če tako gledate, glasbeniki, umetniki, ti ljudje razmišljajo malo drugače, kot pa ljudje, ki v življenju niso nič kreativnega ustvarili, ker imajo feedback samo od tega, kaj dobijo, torej materialnih stvari. Če si ti kdajkoli naredil kaj dobre, si naredil komad ali pa pesem ali pa ne vem, si narisal grafit ali pa si naredil dobro spletno stran po dizajnu ali pa kakorkoli, ko si naredil nekaj, kaj se tebi zdelo dobro, pa te kup ljudi pohvalila, dobiš en feedback, ki je popolnoma drugačen od feedbacka, ki ga dobiš z nekim imidžem, fake, ki ga ti predstavljaš. In ta imidž mi gre na kozla nekoga, že vidim, zaradi tega, ker za tem imidžom se skriva osebnost, ki je zdaj v bistvu na ta način ne moreš prepoznati, ker zdaj ne veš, ali se ta tip oblači zaradi tega, ker se vsi tako oblačijo, ali ker on tak razmišlja. In je težko priti do ljudi, ki podobno razmišljajo kot ti in zato vidim v tem glavnem point, da mi spravimo na kup ljudi, ki podobno razmišlja, torej, da imaš tudi na internetu možnost najti vsebine, ki tebe zanima, ne, da pišeš noter zvrst glasbe, pa dobiš poleg še ne vem koliko bullshita. Ti iščeš glasbo, na primer, ki jo išče v bistvu glasbeniki, ki tebi ugajajo, kar pomeni, da če ti je neki artist cool, boš šel pogledati vse artiste, ki so njemu cool in boš ugotovil, da si na 80% ugotovil, dobil, ne vem, nove glasbe, ne vem, novih idej, ljudi, ki podobno razmišljajo, pa se pletejo njihova razmišljanja v tem smislu in boš ugotovil daleč bolj zanimive stvari, kot pa to, kaj se mi pogovarjamo na kavah z frendi, pa vsi vejo fuzbal igralce na pamet, vsi vejo grbe na pamet, vejo za 2 leti nazaj na PlayStationu, ki je kjero akcijo pikno, pa vejo take stvari na pamet, koje jaz ne vem nikoli, ker se jih ne da učiti na pamet, ne vejo pa kaj live. Pogovarjajo se zelo, zelo površinske stvari. Jaz vam polagam na srce, pogledajte malo, kaj se pogovarjate na kavah, kot vidi, niti en pogovor ne vodi v nič koristnega, ali pa v nekaj, kaj boste dejansko lahko uporabili. In zato smo tu, kjer smo. Ne.
In point je v tem, da taki, ki so danes tukaj govorijo, v bistvu razmišljamo vsi podobno in takih ni zdaj samo to, koliko nas je na odru, ampak verjamem, da ste vsi tu taki. In ko boste najli to, kaj vam ustreza, to, kaj v lifeu hočete, pa ste dobri, ne? Ko razvijete ta feeling, ko ugotoviš, zakaj na v šoli učijo, ali pa na faksu učijo, da moreš slediti svojemu hobiju, zakaj to valdorfske šole učijo, da otroke, ne vem, pri malim starosti opazujejo, kaj jim gre, kaj jih zanima in jih vodijo v tisto smer. Zakaj je to važno v nekih novodobnih šolah, nekih sistemih? Zakaj tega ne prakticirate vsaki dan v lifeu? Zakaj se ne lotite tega, kaj je van cool? Zakaj se celi cajt lotevate nečesa, kar vam potiska? Sem zaradi tega, ker so vas prestrašili. Ja, mene so do take mere prestrašili, da ja študiram ging gradbeništvo, pa delam spletni radio. Pa od nekdaj, tri želje moje, ki so bile, da se vpišem na faks, je bil AGRFT, potem bil art, tukaj na pedagoški, pa arhitektura, samo to je že bilo bolj zaradi tega, ker sem na koncu bil zašel gradbeništvo, ne, ki ni bila moja, niti malo moja, ampak je bila pa najbolj koristna rešitev, takrat najbolj priložnost je bila taka družina, se ukvarja s tehniko, vsi so tu, vsi bi mi lahko pomagali, na koncu sem tak sam. Zdaj po faksu imam še 10 izpitov za konca enet, ki jih ne morem narediti zaradi tega, ker delam vse drugo 100-krat boljše kot to in vedno, ko grem nazaj, ko sem slab tem, mi pade samo zavest in vržem vse skupaj in mislim, zakaj jaz to delam, če sem slab tem. Zaradi tega, ker mi ni, ne. In vsak je tu v bistvu z eno nalogo, ki jo mora opraviti na zemlji, tako da najdite to, kaj delajte, da boste srečni, ne boste sranje delali druge okrog po delovnih mestih, pa se znašali na ljudmi. Ampak boste srečni, pa boste znali to drugim pokazati, pa srečni, če druge poleg sebe. Pa ni zastojen, niso zastojen taki primeri na odru danes kot so. Tako da, to je to. Hvala lepa.